Dobrodošli v prvem delu miniserije o uporabi 3D modelirnika OpenSketch. Ta serija se navezuje na članek, ki sem ga objavil v reviji Team, letnik 2006, številka 10. Zaradi tega bo za bralce Teama celotna serija na voljo malenkost prej, za javnost pa kasneje. Najprej si bomo pogledali, kako se program namesti, nato pa bomo pogledali osnovne funkcije, ki so obravnavane tudi v samem članku. Kasnejše epizode bodo pa obravnavale tudi naprednejše funkcije. No, pa začnimo. V Ubuntu je namestitev sila preprosta. V terminal napišemo sudo apt-get install opensket. To sem ga že, tega ne bom naredil. In dobim sicer malo starejšo verzijo, ampak je hitrejša. Možnost namestitve novejše je seveda tudi. Za Windows pa gre takole. Najprej gremo na spletno stran opensket.org. Kliknemo na Downloads. Sedaj pa, ker ima trenutna verzija, ko zdaj to snemam, majhen bug, to je verzija 2.15.0.4.2 javna, bomo šli pa poiskali spodaj pod Development Snapshots verzijo 16.05.12 ali novejšo. Če je ta verzija ali novejša že zgoraj, uporabimo tole seveda. Kliknemo na nastale ustrezni, v mojem primeru gre za 64-bitni, shranimo, počakamo, da se prenese. Kot pa boste opazili, je pač najnovejša verzija seveda malenkost novejša zgleda, kot ta, ki imam od zadaj na Ubuntuju. Jaz bom zaradi lažje berljivosti in hitrosti uporabljal starejšo verzijo, kod je vsekakor prenosljiva na novejšo. Uporabljajte pa tisto, kjer vam najbolj ustreza. Torej, ko se prenese, grem mapo, kam sem prenesel. Zaženem. In namestim. Podivimo namestitev sila hitro. Najdemo ga tukaj. Torej, tako izgleda prvi zagon. New. Malo se pretoži, ker mi manjka neke knjižnice za hitrejše prikazovanje, ampak za demo video je v redu. Tako, kaj zdaj tukaj vidimo, če primerjamo obe dve? Vidimo zgore 3D videz, spodaj vidimo konzolo. Če slučajno ne vidimo editor, ga še vklopimo na levi strani, pišemo kodo sem noter.